smo v, tukaj v podjetju Turopolje, Unicommerce Voznik. Smo malo skriti tu med temi velikimi traktori, ampak če boste se kaj sprehajali, poleg nas boste nas sigurno našli. Imamo pa tudi zelo dosti za ponuditi letos in sicer zelo dobro akcijo kompletnih izdelkov Štil, kaj se tiče motornih izdelkov, električnih izdelkov in tudi na AKU program. Dodatne akcije imamo tudi, kaj se tiče na motorne žage, za naše določene modele, pač motornih, električnih in AKU izdelkov. Pri vsakem nakupu stroja dobite eno verigo kak darilo zraven in en liter olja za ketno. Poleg vsega tega pa imamo še dodatno dosti za ponuditi, se pravi, letos imamo malo večji poudarek na kompletnih AKU programih. Imamo tudi cel teden na sejmišču nagradno igro, pač se izpolnijo določeni letaki, se dajo pri nas, odložijo tukaj v naš nabiralnik in se bodo pač zadnji dan izrebali pač tri dobitniki, kateri bodo pač prijeli zelo lepega škrata, katerim bo čuval dvorišče, se posplača sigurno. Vse obiskovalce sejma vabimo, da nas obiščejo na sejmu na razstavnem prostoru.